Ασύλληψη. Κούχτη τάντα με κόρνη, ίσω. Ni problem, medlele se v glavnem, moj današnji cilj je, da pridem na komno. Ali sem do slapa? Ne, mislim, pridem na komno tako ali drugače, en me bo že nesel, no. Če ne bom pa pod komno malo tam prenočevala, bom bivakirala, tam v sred poti. Ne. Če kaj že Žiga rekel, kaj imam v žepu? V žepu nimam pa prav nič, kot če ne bi imela pretežka za nositi. Tako se pa naredi, narava v naravo, pa jemo na glavo. Ja. Bravo. Jaz imam tajming v 12. Pa imam svoj problem. Najlakše imam redičko. Kaj ne imamo še to makno? Da bi bil brez. Vale, na cesno pogledala. Pa filozof tamle na skali. Kakšna faca. To bo bilo vse jasno. A po drva?
še tole, avatarjevo rožico. Tile, razmršene. Niso dobro, ven so tako šeč. Take, kot trde so tako. Razmršene glavce. Ti so mi ful lepe. Najdu. Ja, to je šla tam. Ne, pa še se sprašujem.